so sedeži zasedeni, kar pomeni, da smo večer manj vsi. Zdaj, če je še kdo kaj zašel, bomo vedeli. Tako da jaz bi predlagal, da se malo sedaj, kako se temu reče, harmoniziramo na ta večer in bomo zapeli. Ker je oktober, bo pesem Kraljica Nemca Rožnega kar primerna. Kraljica Nemca Rožnega, najceli svet in hvalona, je človek star, že ali mlad, sodelavcem okrogle mize in pa Petru, ki bo mislim, da bo imel lahko delo, ne? Tako da lahko za začetek ena velika aplauz, da bo malo porazili. Tako, zdaj pač vse poimensko jih predstavim, da zdaj ne vem, ki naj začnem, da ne bo kakve užaljenosti, ne? Dobro. Pa gremo pri mladih. Veste, kak ima mladi svet stejo. Nataša, ima en velik tu naslov, kaj se dela, Družinski mladinski center Cerklje Gorenjka. Dobro, da se malo mešamo. Dobro, ne. No, potem je tukaj Primorka, Milena, Zavod Samarijan Caritas, potem zopet enega Gorenca imamo, gospoda Lojzeta, župnika Stara Loka. Veste, kje je Stara Loka? Ne? Bo pa sam povedal. Potem pa imamo zopet dva Primorca, ne vem, kaj je, pa en je prodo Štajerec, ne. A je tako to, ne? Z katerega konca? Luče, evo. Veste, kje so Luče? Se skrivajo, ne? In seveda potem Branka, ne? Odkud si ti? Gorenjka, Jaz je vse tikam, ker se vsi osebno poznamo, ne? Pa jaz mislim, da bo lep večer nam poklonjen, podarjen, ne? Jaz sem zdaj malo v dilemi, kaj je s tem veseljem v sožitju. Okrogla miza je malo drugače naravnana, zato naš seminar ima dva dela. In naš večer je ena celota zase, ga nekako postopoma razvijamo v Celju, malo drugače je bilo, danes Postojni je malo drugače in v Žeju bo malo drugače. Jaz imam srečo, da na vse tri konce hodim, da to drugačno zdoživljam, ne? Ta večer je bolj medgeneracijsko pobarvan, tako ali drugače, to bo Peter vodil, v Žeju bo pa bolj rodbinsko pobarvan, kako je to v lastnih matičnih, tam še razširjenih družinah, tako da to je zanimivo, in je prav, da se malo drugače lotevamo teh okroglih miz. Hvala Bogu, nam je uspelo najti dobre ljudi, ki so doverjajo. Kar se pa tiče jutrišnjega dela, bo bolj, kje si Jana, kje vidite tam okrog skače, ona bo jutri glavna po Matici, zdaj se z drugimi rečmi ukvarjata,
bomo imeli tudi dobre ljudi, pa še sami boste sodelovali, ne, tako da bo bogat dan in vas vabim, da ne pobegnete. Ne boste? Bomo preverili na koncu, ne. Pridem preveriti jutri. Popoldne enkrat, ne. Veselje v sožitju. Jaz sem na enovodnik delal, pa berete kaj naš cajting. Naj boste lahko prebrali v naslovu Veselje v sožitju, to da me pretesno. Pa vas vabim, da o tem malo razmišljate, zakaj sem tak naslov dal, ne? Ker mislimo, da je veselje v sožitju, če se samo skupaj tiščimo. Potem se pa lahko zelo tiščimo, potem pa je hudo. Če se preveč tiščimo, pa spone naredimo. Ne? Če se pa ne tiščimo, pa je nevarnost, da smo varni razdalji. Pa o tem razmišljamo, jaz sem tudi malo razmišljal, ne? In to je dobro. Ne? Bom to na jutrišnji dan odgovarja. Zdaj pa, Peter, ti komaj čakaš, ne? Da prideš do izraza. Ne? Zgleda, da ima malo treme, veste. A se takole, ki slišimo se? Ja, naslov ste rekli. Takole, da vam pojedu. Naslov ste verjetno prebrali, medgeneracijska solidarnost v lokalnem okolju. Danes bomo govorili o medgeneracijskem sožitju, predvsem na tem nivoju, na nivoju naših lokalnih skupnosti, župni ali pa občin, pač v tem smislu, tam, kjer živimo v našem okolju. In tema je široko zastavljena, odprli bomo to, kar bomo mislili, da je dobro odpreti tudi na aktualni čas, današnji, in na vse spremembe, ki nas zdaj dolotevajo. Ene so pač demografske, ki bi prišle v vsakem primeru, druge so pa gospodarske in vrednostne, s temi se srečujemo, in vse tri so prišle na kmalu. In mogoče bomo tudi v tem kontekstu kaj spregovorili, kakšne bi bile lahko naše skupne poti. Zdaj, da ne bo takoj preveč resno, vsi gostje danes prihajajo iz podobnih, pa vendar tudi iz zelo različnih področij. Tako da sem si jaz zamislil za uvod takole, da si moje gostje predstavljajo, da so danes na razgovoru za službo za spodbojevalca medgeneracijskega sožitja, in da pač povejo svoje izkušnje na tem področju, tukaj se zagreja, ko človek išče službo. Ampak ob tem moram pa povedati, da imate že vseh 5, jo imate zagarantirano, ker imamo 5 delovnih mest odprtih, tako da lahko mirno poveste. Kakšna je pač vaša izkušnja na tem področju, kje delate? Zato, ker je to pomembno, ko se bomo kasneje pogovarjali, boste mogoče tudi lažje razumeli, kakšen je pač vidik od posameznika na to temo. Seveda, gospodu Snoju je to čisto jasen vidik, kar prihaja iz župnije, drugi pa vsak po svoje iz različnih strokovnih področij, pa tudi iz različnih programov. Jaz bom dal tale mikrofon v roke in bo potoval, da si kjer pa roki, Nataša, boš nekaj pa roko povedala. Pa pazi, to je resna stvar. Sprav pospeševalc medgeneracijskega sožitja. V lokalnem okolju. V lokalnem okolju, v redu. Na tem področju imam veliko izkušenj, ker začela sem z mladimi, ampak prav hitro, ko sem z mladimi začela, smo ugotovili, da to ni dosti. Z mladi smo se začeli ukvarjati z otroki, pa smo videli, da to ne gre, da je treba se ukvarjati tudi starši, pa zraven so se nam priključili starši, pa stari starši, ki bi tudi kaj pomagali. In zato se je potem prav hitro, brez da bi prav veliko truda vložili, to medgeneracijsko druženje kar začelo. In moja vloga pri tem je bolj to, če sem pospeševalc, da jih podpiram, da res grejo skupaj, da jih spodbujam, da res pašejo skupaj, da ni to kar nekaj tako, da vsakdo paše zraven, ker včasih je kdo rekel, pa jaz sem pa malo prestar, ali pa tako, jaz pa nisem zahvaln, pa sem rekla, da je vsak dobrodošel in to je moja glavna vloga, ali pa, ker se kakšnih malo pokupčkajo, da jih malo razkupčkam. To se pravi, pa še malo centrum, mogoče to je
Ja, par zdaj besed, pa, ne. ja, še malo tako zares, ja. Prej, da vidimo te izkušnje. Aha, ja. Ja, začeli smo pred 7 leti kot mladinski center za druženje za mlade. Potem pa smo Cerklje, ja, Cerklje na Gorenjskem, Gorenjka sem. Potem smo pa po 4-5 mesecih začeli z učno pomočjo za otroke. Pa se je to tako zelo hitro začelo naprej razvijati. Tako, kot sem rekla, ne vem, prišli so kakšni starši, ki bi bili tudi prostovoljci, pa stari starši, pa se niso čutili zraven, ker je pisali mladinski gor, ne? Pa smo pa začeli razmišljati, da to ne gre, pa smo jim to začeli razlagati, da so vsi dobrodošli. Potem smo začeli z različnimi delavnicami, ne vem, smo povabili malo starejšo generacijo, da nam je pomagala kaj delati, naprimer adventne venčke, pa take stvari. Pa so pa oni prav hitro začeli, da moramo tudi njim kaj pripraviti. In potem je to rasel z idejami ljudi. Tako da zdaj imamo novo enih programov, ki so zelo medgeneracijski. To se pravi, da ne boš sprejela te službe, imaš tam dosti dela, ne? Preveč. Ja, jaz sem Milena, jaz prihajam pa iz zavoda Caritas Samarijan, imamo sedež v Solkanu in mi v bistvu imamo to poslanstvo, da se ukvarjamo s takimi bolj ožjimi, bolj specifičnimi socialno-varstvenimi programi. Tako delujemo že v bistvu 12 let in začeli smo s programi za mame, ne, z materinskim domom, pa varno hišo, pa naprej so rasle, po potrebah so rasli tudi programi. Vse skozi pa že od začetka smo se srečevali z tem vprašanjem, kako pomagati pa tudi starejšim, ker smo dobivali pobude iz terena, od prostovoljcev, od družin, da nekako starejša generacija prihaja v situacije, ko potrebuje neko pomoč, od mlajše generacije, od najmlajše, skratka, tukaj bo treba nekaj narediti. Tako smo iskali ene poti, kako pomagati, kako ustvariti ten program dober, tako že s pomočjo na domu, ki nekako ni uspela, potem smo iskali, videli tudi rešitev v domu za starejše, ki nekako tudi ni moglo zaživeti zaradi pač teh situacij danih, kot je bilo pred par leti. Vse skozi pa je živela ena taka aktivnost tudi s prostovoljci v smislu nekega medgeneracijskega druženja. Tukaj smo hoteli narediti nekaj več in smo šli pa recimo eno obratno smer, smo pa želeli najprej povabiti prostovoljce, jih opremiti, jim dati neka orodja, neko moč, da začnejo tudi na terenu ustanavljati medgeneracijske skupine, jih voditi in tako nuditi ljudem tisto pomoč, ki jo rabijo oziroma ki jo iščejo. Tako je rasel ta program Medgeneracijsko središče Samarijan od leta 2008, od samih začetkov. Ko smo začeli s čisto takimi osvežilnimi seminarji, smo rekli osvežilnimi pač za prostovoljce, ki so se zanimali za delo s starejšimi, smo jim nudili izobraževanja za delo s starejšimi, do potem bolj specifičnih izobraževanj. No, po enih 2 letih pa so začele rasti te medgeneracijske skupine. Potem je bilo to kot gobe po dežju, tako da zdaj jih imamo že kar precej. To je že ena razvejana mreža, ena take podporna mreža, ki bazira na prostovoljstvu in ni ne družinska, ne poklicna. Od tega našega programa je nastala tudi ta knjižica, ki jo ste dobili tukaj zunaj, tako da je kar vsebina kar lepo nekako opisana, če boste imeli potem željo jutri, pa doma, malo se preberite. Tako da zdaj se ne bom spuščala dalje, bomo kasneje. No, jaz sem naslej, da bi to knjižico, žal jo nisem prej videl, pa jo bom tudi z veseljem prebral. Seveda kot duhovnik
imam svojo izkušnjo v župniji. Sem drugače s Noj Lojze, ker Alojz piše, ne, to je uradno, ampak treba so me Lojze klicem, ne, doma. In sem iz Zasavja doma, to se pravi z drugega konca. Sem pa zdaj že 12 let tudi na Gorenskem, kjer je za župnika v Stara Loka. Ja, naša izkušnja pred, recimo, sem že 40 let duhovnik, že 41, ne, je seveda mladost, ki je bila čisto drugačna od teh, ki so danes. To je bil čas, ko smo bili mnogo bolj prijatelji, mnogo bolj pomagali drug drugemu, ni bilo treba nič govoriti o medgeneracijskem sodelovanju, smo enostavno sodelovali vsi. In če se danes toliko govori, pomeni, da je res kriza tukaj nastopila, da se je nekaj zgodilo, da je človek se utujil, ne samo drug drugemu, ampak tudi sebi, verjetno. In zato iščemo nazaj tisto pravo podobo. Kako normalno je, da bi morali ljudje sodelovati, ve vsak župnik, vsak duhovnik. Sej župnija se mi zdi najbolj naraven prostor sodelovanja med ljudmi. Objema vse, vključuje vse, združuje vse, povezuje in vabi k sodelovanju, tudi vsak duhovnik. Ko si mlad duhovnik, recimo, je velika nevarnost, da se zanimaš samo bolj za mlade. Ampak so nas že čas učili, da niso samo mladi župnija, gotovo so pa še kako pomembni, ampak župnija so mladi, pa je srednja generacija, pa so starejši. In imeti vse v srcu je za duhovnika zelo važno. In tako se potem skozi leta učiš tega svojega dela in veš, da je pravzaprav župnija ena velika družina. Se pravi, da bi morali vladati taki družinski odnosi, kot v lepi družini, kjer so vsi pomembni, otroci, pa srednja leta, pa stari, nihče se ne sme čutiti ali biti odrinjen, zavržen in tako dalje, pozabljen. Vse to v družini dogaja, žal. Ampak tam je nekaj narobe. In tudi v župniji se lahko tako dogaja, če morda so taki kraji včasih, ali pa duhovnik morda malo premalo pozoren na te stvari, da morda nima tega čuta dovolj. Ampak župnija je, kot sem rekel, ena velika družina. Včasih smo bolj pravno definirali, jaz sem drugač pravnik tudi, župnijo kot teritorialno enoto. Danes govorimo o občestvu, o skupnosti, o Božjem ljudstvu, vse veste, ne? In to Božje ljudstvo so vsi, od najmanjšega do najstarejšega. Če pomislimo samo malo na zgodovino krščanstva, v Jezusovem času je bila, recimo, spoštovani sivi lasje, rečemo. Starejši ljudje so bili zelo spoštovani. Srednja generacija tudi, otroci pa ne. Otroci so bili pa tako bolj na stranskem tiru. Bi rekli, ampak gledajte Jezusa, ko pride, reče, gledajte, da ne bo kdo izmed vas zaničeval katerega teh manj. Kaj ti povem, da njih angeli v nebesih gledajo Boga, ne? Božje obličje, stanje. Se pravi, vsak otrok je tako povezan preko angelov z Bogom in je Božji otrok. In zato jih je objemal, sprejemal in tako naprej in počasi učil ljudi teh pravih odnosov, če omenjamo otroke. Prva skupnost kristjanov, vemo, kaj jih je odlikovalo. Bili so eno srce, ena duša, nič ne reče mladi, stari. Vsi. Tako zelo je bilo to lepo in tako privlačno, da so mnogi to strmeli in želeli, tako ljudje kot pogani, postati kristjani. Se pravi, bistvo je tukaj v Jezusovi zapovedi. Se bo priložnost, da bomo še mnogo drugih stvari povedali, ampak gledajte, ko govorimo o kvaliteti življenja pri
Rdečem križu, morda ali pri drugih ustanovah, ki so danes, ki jih je veliko. Veliko krat govorijo samo, kako usposobiti starejše, da bodo še tole naredili, pa to naredili, pa brali, pa pisali, pa ne vem, kot hodili, da bodo zdravi, da bodo super izgledali in druge stvari, ne rečem, ki so tudi zelo važne. Ampak veliko krat pozabijo na to duhovno dimenzijo. Lahko imaš vse to, kar smo govorili. Pa nisi dal temeljnega tem ljudem, ki so ti izročeni. To je pa predvsem naše poslanstvo. Da ti ljudje vedo, zakaj živijo. Pa še pismo starejšim, recimo, ne? Kako je pretresljivo lepo. Je že dolgo, ko sem ga bral, ampak vedno mi je ostalo v spominu njegove besede. Medtem, ko sem to pa to delal v krog hodil in toliko narodov obiskoval, sem se tudi jaz postavil. Se sem pa tudi jaz starček, reče, čisto lepo. Ampak povej prav, a veste, da je to najlepši čas lahko življenja, najbogatejši čas. Veliko krat ga imamo za, da bi se čim prej človek umaknil ali pa umaknil. Da je v napoto in tako dalje. Jezus ni rekel, si zdrav ali nisi zdrav. Vsak v njegovem načrtu neizmerno dragocen. Zdravje je Božji dar in ga moramo čuvati, ne? Lahko pa prej ali slej pride tudi druga situacija. In takrat je pa treba pomagati tem ljudem, da znajo to sprejeti. Da ne samo, da niso finančna težava, ki so. Tudi jaz imam dom za ostarele, sem stalno noter. Pa imam vrtec, pa sem tudi stalno. Tako da imam vse generacije, in sredno, ki je tako. Tako, kar nekaj poznam to njihovo življenje. In vem, da so v različnih stiskah in pomanjkanju vedno bolj. Ampak, ko prihajam tja in dajem vsebino življenja in dajem spodbudo, zakaj je vredno to življenje živeti, da je lahko neizmerno dragoceno in da morda zdaj naredijo več za sebe in tudi za skupnost pravzaprav tega. Več kot so pred tem življenjem, so morda sredično skrbeli bolj samo zase, pa niso mislili morda toliko na druge. Tako, torej, jaz bom nehal, da ne bom predolg, bo prišel priložnost, da vidimo, kako sedaj se mi zdi, še enkrat rečem, župnija najbolj naravni prostor tega medgeneracijskega sožitja in sodelovanja. In če se za to trudimo, to tudi v resnici je. Hvala. Hvala. Moje ime je Branka Knikic, jaz sem po poklicu socialna delavka. Iz tega delovnega mesta mi ne bo treba sprejeti, ker sem mlada upokojenka, upokojila sem se v letošnjem letu. Sem pa kot socialna delavka po 10 letih rednega dela na področju, v Centru za socialno delo sem si zaslužila pokojnino, na tem področju dela z družinami z mnogimi problemi. Sem ugotovila, da ljudi poznam po tem, kako so debeli spisi, brez da bi pogledala prav vanje, nisem pa vedela, kako živijo in s čem se soočajo. Tako da sem že zelo mlada iskala pot učenja, kako bi se dalo drugače delati. S Tonetom sva se povezala z pokojnim dr. Janezom Bruglem. In ko smo se začeli usposabljati v didaktičnih skupinah, sem iskala možnosti, kje bi lahko sodelovala z ljudmi tako, da bi jih videla iz oči v oči. Da bi videla, kaj se z njimi dogaja. Da bi oni mene spoznali kot človeka. Ker ni vedno samo perfekten, ampak tako, da bi se lahko med seboj spoznali, ne pa, da bi bila samo uradnica. Tako da sem začela delati v rejniških družinah, z rejniškimi družinami, z otroki, ki so bili v teh družinah, in tako tudi pri mojem 35. letu starosti, zdaj sem stara 60 let, v skupinah za samopomoč. Danes je v Sloveniji organizirana Zveza društev za socialno gerontologijo Slovenije, ki je krovna organizacija, ena od organizacij, ki vodi to vrstne skupine, in v teh skupinah je povezanih preko 5000 oseb. Skupin je pa nekaj čez 500, to vi verjetno tudi v svojem okolju poznate.
Samo toliko, da razložim, ne, da pravzaprav od leta 87 kot prostovoljka sodelujem v 2 skupinah. Ko sem delala še v Piranu, so bile to 3 skupine. Potem sem pa zadnjih 10 let pa profesionalno, ne ljubiteljsko, ne kot človek, ki sem hotela biti skupaj z ljudmi, ki so bili že v letih. Ampak sem začela pa profesionalno delati s starostniki. Moram reči, da medgeneracijski tabori, ki smo jih začeli organizirati leta 96, 95, še prej ne, medgeneracijski tabori, pa tudi druga druženja z recimo mladimi skupin mladih za zdravo življenje, ki smo jih 13 let vodili, smo vsak petek zvečer preživeli v domu upokojencev. In zame je bilo to zelo pomembno, kako bi rekla, veliko stvari, ki jih delam v življenju kot socialna delavka, jih delam zato, ker tudi sama imam to potrebo. Prvo tudi je tak, ne. Mi dva sva par s Tonetom Kladnikom, imava že odrasla otroka, sva babica in dedek, Nono in Nona, ampak naši otroci niso imeli babic in dedkov, ker hitro so nam starši umrli in sva vedela, da te dva otroka nujno potrebujeta stike z ljudmi, ki jih ne skrbijo, imaš 2, imaš 3, imaš 5, zakaj ni spet 5, zakaj samo 4 ali karkoli v šoli, ampak da potrebujete stike z ljudmi, ki jih zanima, kako si, kako se imaš, kako si ti danes fajn. In tako sta najina sinova ves ta čas, vsa ta leta, do takrat, ko sta odrasla, bila redno povezana z starimi ljudmi v domu upokojencev, prav tako na taborih. Še danes, ko se srečajo recimo Jaka pa Marija Benčičeva, ona ima zdaj 87 let, ona je bila njegova babica na taboru. Tako ne morate pozabiti. To se mi zdi zelo pomembno. Temeljna dejavnost, ki jo negujemo v skupinah za samo pomoč, ki je medgeneracijski program, je namenjena pogovoru. S Tonetom delala še v drugih programih za področje dela z ljudmi, ki imajo težave zaradi alkoholizma, so družine, ki so s tem obremenjene. In po takem programu dr. Janeza Rugle, po socialno-andragoški metodi, urejava strokovna vodja tega programa, zelo zahtevnega v Kopru v Vihaniku. Trenutno, ker je dr. Franci Heber umrl pred kratkim, pa sva tudi v Dravogradu vpeta, ker sva mu pred smrtjo obljubila, da bova postavila to skupnost na noge, da bojo lahko živeli sami brez terapeuta. Veste, visokopražni programi so zelo vezani na strokovnjaka, ne? To je prav problem, moraš to vedeti. Kar se tiče skupnosti, ker je gospod Snoj govoril, zelo je pomembno. Ves čas dela v skupinah sem vedela in s sodelavci smo se to pogovarjali, treba je delati za skupnost. Zadnjih 30 let je bilo pri nas tako malo narejeno za skupnost, ampak samo za mene in nič drugega. Tako da kdorkoli na tem področju da svoj prispevek, naredi pomembno delo. Toliko hvala. Jaz sem Tone Kladnik. Že prej me je ime predstavil kot štajerskega Primorca ali nekaj takega. Ja, res v Kopru sem že skoraj 40 let. Bom pa seveda se navezal na to, da sem pisarniško delo vedno imel kot malo pretesno. In ta razposabljanje za skupinska dela, tam v letih 85-86, so me izrazito usmerila v to, res v to soočanje oziroma konkretno srečevanje z ljudmi. Nikoli si nisem predstavljal, da bom tako ljubiteljsko in s takim veseljem delal tudi s starimi ljudmi. Moja prva profesionalna zaposlitev pa je bila za delo z alkoholiki, čeprav sem se tega najmanj želel. Tega sem se hotel izogniti in točno na to sem naletel v Savi v Kranju 73. leta in to me spremlja tudi danes, čeprav sem že skoraj na leto 50. Ampak povedal bomo tole, da sem v letu tam, mislim, da 6 ali 85 delal eno anketo po terenu, ker sem nadomeščenega kolega, ki je bil precej bolan, o potrebah starih ljudi.
kaj želijo. Teh anket je neizmerno veliko, papirji prenesejo vse sorte, ampak srednja oziroma mlada generacija niti približno ne zazna, kaj star človek rabi. Jaz sem prišel na vas, Kubet, mogoče ste ga slišali za njo, to je taka zanimiva vas v Istri, in sem se tam ustavil pri Jančki, februarja, mrzlo je bilo in je sekala na tleh ena grčava drva. Zdaj pa jaz, sem takrat 36 let, zdaj imam skoraj 63. Veste, da bi bilo narodno, da ste papirje ven potegniti. Sem rekel, Jančka, dajte mi vi tole sekiral, in sem 2 uri sekal tiste drva in je bilo vse jasno. Nobene ankete več nisem rabil, tudi nikamor več nisem šel. Točno sem vedel, kaj je potrebno, lep človeški odnos in razumevanje situacije, v kateri se stara ljudje nahajajo. Potem je bilo kmalu, seveda 87 leta, moje intenzivno srečevanje z domom upokojencev v Izoli. Še vedno, tudi včeraj sem bil tam vse četrtke. V 2 skupinah, ki jih vodim vsa ta leta, sem na sestankih, približno 2500 sestankov, pa je še to. Čeprav računam, da bom enkrat sam pristal tam kot član skupine, ne? Zmanjkuje včasih energije, ne? Ampak dom upokojencev je bila zame daleč najbolj pomembna in najbolj poglobljena šola življenja. Zadovoljen sem, da sem se staral skupaj s starimi ljudmi, da čutim, kaj je inštitucija. Lahko je še tako zglancen, ampak še vedno to ni dom. Čeprav se reče, da je to ni dom. Ker so ljudje tako odtujeni in tako zanemarjeni po človeški plati. Ne rečem, kar se tiče njege in zdravstvene skrbe. Človeška plat je pa pod nivojem. In na to veliko krat opozarjamo in na to so ljudje, ki delajo v domovih, prav alergični. Jaz sem se v letih, ko sem bil še malo bolj prvoči, ko sem zdaj, ponujal v Izoli, da bi me sprejeli v 5 posteljno sobo. Za 14 dni. Da vidim na licu mesta, kaj to pomeni. Ko prideš v sobo s 5 različnimi ljudmi, ki jih nikoli v življenju nisi srečal, s 5 različnimi in neizmernimi potrebami in kaj to dejansko pomeni. Direktor je rekel, lepo te prosim, nehaj me s tem zezati, ker pol bo pa res krval. Ker bi, ali ste bili, zelo površinsko jemljamo, kaj se recimo lahko v enih takih več posteljnih sobah dogaja, ko so bili tako različni, se nikoli v življenju niso poznali in ko nimajo nobenih možnosti se osamiti na en način, oziroma potegniti vase, biti v enem intimnem prostoru, biti sam takrat, kot bi želel, pač pa vedno okrog neizmerno veliko ljudi, pa nobenega zadosti blizu. Tako da je to. Je res, da sem vsa ta leta sodeloval tudi v različnih medgeneracijskih povezavah. Moram reči, da sem danes slučajno v Kopru, ko sem opazila vnukinjo, gledal oziroma šel malo pogledati v taverni, ko so imeli eno medgeneracijsko srečanje. Zdaj je to zgleda res hit, ker se zaključuje mednarodno leto tega medgeneracijskega sožitja in tako naprej. Treba je to videti, da veste, treba je to doživeti tako, malo kritično. Tam je veliko bilo enega mešanja, ampak zelo hitro sem opazil, da so se mladi grupirali v enem kotu, stari v drugem kotu, in podžupan je nekaj govoril, ki ga Ben ni poslušal, in to je medgeneracijsko srečanje. Mi smo v ta medgeneracijska povezovanja vlagali neizmerno veliko energije. To se da ustvariti ne od danes na jutri, pač pa v dolgoletnih, pristnih človeških povezavah. Samo tako gre. Pa so prihajali različni mentori, recimo srednja medicinska šola, dajmo to, se ne bo poslušali. Šlo bo tako, če boste se vi dobro udomačili pri starih ljudeh in boste zaupanje vredni pri mladih ljudeh in boste most med tema generacijama. Potem bo šlo, vložil v to projekt, ki bo od danes na jutri in bo ugasnil. Vi si boste pa napisali, da ste medgeneracijsko delovali, v bistvu je pa to bolj en tak projekt, ene zvezde, ki zaželi hitro ugasniti. Moram reči, da sem zadovoljen, da sem, če takole nazaj pogledam na svoje delo, še posebej